šport, problem ali rešitev? Sigurno bi to mogla biti rešitev in preprosto problem ne more biti. Za vrhunske športnike način življenja je vrhunski šport ena sama krutost, eno samo odrekanje, ki ga drugi ljudje ne vidijo in mislijo samo, kako nam je fajn, ko potujemo in ne vem kaj je vse. Ja, jaz vidim sam bazen pa hotel. Za mlade odganjalec stresa in šola za življenje. Pomembno je, da začnemo z najmlajšimi, da bomo lahko potem imeli vrhunske športnike. Za starostnike neusahljiv vir energije in kondicije. Moramo ta izraz problem popolnoma izbrisati v povezavi z športom. Šport je absolutno rešitev. Nekaj, kar brez dvoma razbremenjuje zdravstveni sistem, kliče po zdravi prehrani. Plezanje vedno pomeni nek izhod iz kakršnihkoli, recimo, problemov v narekovajih. Šport se začne kot igra, nadaljuje kot šola za življenje. Pot do vrhunskosti je dolga, naporna, veliko je odrekanja. Nikoli vsi ne pridejo na zastavljeni cilj, a to še ne pomeni, da šport ni nekaj, s čimer bi se lahko ukvarjali vsi. Sem bila že od malega skozi zelo disciplinirana, rada sem imela neko rutino v treningu. Seveda je tudi nekih odrekanj ogromno, ampak jaz vedno rečem, da tako pot smo si izbrali in tej poti sledimo, na tej poti uživamo. Seveda pridejo tudi težki trenutki vmes. V športnem plezanju je to zanesljivo zlata olimpijska medalja. Trenutek, ko šport pridobi na priljubljenosti, po drugi strani športnik postane prepoznaven. Ni več zgolj nekdo, ampak tisti, ki se mu priklonijo množice. So kri, solze sreče, solze žalosti, solze razočaranja, ampak to vse pride zraven. Ampak je pol to vse toliko vredno, ko pa pride trenutek res tiste sreče, ko si uspel, ko dosežeš tisto, kar si želel. Uvrstitev v finale olimpijskih iger v plavanju je nekaj, na kar je Slovenija čakala dolgih 16 let. Neža Klančar je v Parizu tekmovanje končala na 6. mestu. Pokala od ponosa. Potrebnega je bilo kar nekaj časa, da se je zavedala, kaj ji je uspelo v najmnožičnejši disciplini na svetu, 50 metrov prosto. Na svoje mesta. A ponos, ki ga je čutila ob dosežku. Jaz sem tiša. Res. Čestitke, ki jih je prejemala z vseh strani. Trenutki, ko začutiš, da ti je resnično uspelo nekaj velikega, je hitro zamenjalo izjemno zahtevno obdobje. Jaz sem se velikane počutila zelo slabo, bila sem vedno bolj utrujena, oziroma moje telo je izkazovalo neke znake utrujenosti, preutrujenosti, da se moram pa mogoče malo umakniti, pa da zdaj vse to v bistvu prihaja za mano, ne samo kot olimpijske igre, ampak cel cikel, ne samo cikel, vsa leta prej, ko sem jih delala in gradila, da se je pa zdaj mogoče telo umiril in to vse je prišlo na plano in sem bila res. Ne moram reči, da sem v depresiji, ampak pač mogoče pa na poti do tja. Občutek, ki ga dvakratna olimpijska prvakinja v športnem plezanju Janja Garnbret ne pozna. Tule samo malo pač, da ne pade, ne? Priznava, da uspeh odplakne stres, utrujenost, ki napoči, pa je neskončna. Ne vem, če si ljudje predstavljajo, kak stres in kako naporno je biti tam na olimpijskih, pa čeprav si zmagovalec na papirju, ampak vseeno moraš pa to narediti. Obakrat po obeh olimpijskih igrah se mi je pa zgodilo, da sem naslednji dan zbolela. Ste mogoče dali takrat kri? Nisem tega naredila, ampak bilo pa zanimivo videti. Ne čudi, da znajo športniki povedati, da se, ko je olimpijsko obdobje zaključeno, počutijo, kot bi se zaleteli v zid. Spet drugi pomislijo, da je njihova športna pot zaključena, ne glede na leta, priložnosti, ki si jih bodo s trdim delom še prigarali. Jaz sicer do tega takrat nisem prišla, da bi kadarkoli pomislila, da je to. Sicer me je veliko ljudi vprašali, če sem v redu, če bom še plavala, mislim še plavati. Ampak ja, še vedno si želim, še vedno mislim plavati, pogrešam to rutino, ta užitek plavanja, treniranja, tekmovanja predvsem. Ja, pridejo taki težki trenutki. V že tako zahtevnem obdobju, ko v glavah športnikov vlada popolni nered, ko se še tisto, kar je prav, zdi kot napačna odločitev. Prebudi se miselnost, da vse, kar ni medalja na največjem tekmovanju,
oziroma uvrstitev med najboljše 3 med svetovno elito velja za povprečen rezultat. V Sloveniji mogoče premalo cenimo, ne mogoče, sigurno premalo cenimo, kaj vse športniki dosežemo. Kar delamo v športu, je nekaj neverjetnega. Nekaj, česar se premalokrat zavedamo. Prepogosto je v očeh odločevalcev šport problem in ne rešitev. Jaz mislim, da se počasi začenjajo tega vsega zavedati tudi v gospodarstvu, tudi v nekaterih drugih dejavnostih v Sloveniji, da je šport nekaj čisto posebnega, nekaj fenomenalnega. Nihče, mislim, da od slovenskih posameznikov na drugih področjih, ali pa zelo redki, so tako prepoznavni, so tako slavni, so tako globalne zvezde, kot so seveda nekateri slovenski športniki. Po drugi strani športniki s svojimi dosežki, borbenostjo, žarom, željo, voljo vlivajo energijo in predstavljajo navdih. Nepogrešljiv del vseh športnih odbojkarskih uspehov Dejan Vinčić se še dobro spominja leta 2015. Ampak še lepo, ker si videl te obraze, ker si videl te nasmehe, otroke, babice, jokati in ker so oni razlagali, kako so živeli z nami cela ta prvenstva. Sprejema na Kongresnem trgu, ko so osvojili prvo medaljo na velikih tekmovanjih, srebro na Evropskem prvenstvu, ko je začutil, da so Slovencem zlezli pod kožo. Je vsekakor občutek, ki ga ne pozabiš nikoli. Slovenija je v tistem trenutku postala pomemben igralec v še eni športni panogi, čeprav se zdi, da praktično ne obstaja več disciplina, v kateri ne bi na svetovni ravni mešali štrene najboljšim, bili primer dobre prakse in glede na vložek v vrhunski šport, s čimer se težko postavi država ob bok najboljšim na svetu, imajo rezultati še posebno vrednost. Po drugi strani smo pa že malo ratali bahavi, če lahko temu tako rečem, da enostavno, če ni vrhunskega rezultata, je že razočaranje. Ampak po drugi strani moramo vedeti, da smo majhni, ena izmed najmanjših držav. Vrhunski dosežki pa odpirajo državi nešteto možnosti za prepoznavnost v svetu. Najnovejši primeri so zanesljivo Slovenska hiša v Parizu, udeležba gospodarske delegacije na kongresu v Münchnu ob robu Evropskega nogometnega prvenstva. V Münchnu sta predsednik vlade Robert Golob in pa gospodarski minister Matjaž Han in še več kot 100 drugih slovenskih in pa nemških gospodarstvenikov. Nemčija ostaja najpomembnejša gospodarska partnerica Slovenije, so poudarili, verjetno pa tega dogodka ne bi bilo, če se Slovenija ne bi uvrstila na Evropsko nogometno prvenstvo tukaj v Nemčiji. Tak uspeh in pa tudi nogomet ima učinek na ekonomski in pa globalni ravni in tudi pri promociji države, so poudarili. Na svetovnem rokometnem prvenstvu v Zagrebu se je odvijal politično-poslovni dogodek Navdih ne pozna meja, cilj katerega je bil nadgradnja medsosedskih odnosov. Jaz sem se kar precej leti nazaj silno boril, da se izboljša status športa na tem bivšem ministrstvu, na katerem je bil. To ministrstvo je takrat imelo 2 milijardi proračun. To je ministrstvo, ki ima enega največjih proračunov med vsemi ostalimi ministrstvi. Šport je od tega dobil 18 milijonov. Niti 1%. Jaz sem se takrat moral boriti, da bi prišli na 20 milijonov, da bi 1% tega ministrstva dobil šport. Mislim, da je v tem trenutku na tem ministrstvu veliko več razumevanja za slovenski šport, da je veliko več sodelovanja med gospodarstvom, športom in turizmom in da pričakujem, da bo tega v prihodnosti še veliko več. Pogosto vidimo ključne akterje, tudi govorce na že omenjenih dogodkih, v prvih vrstah najpomembnejših tekem, najbolj drzne tudi v slačilnicah, ko športniki pogosto opozorijo na težave, s katerimi se soočajo. Posluha imajo vsi in samo traja pa dosti, da se naredijo mali koraki naprej. Ampak ne dvomim, da bomo tudi v tej smeri sigurno naredili en preskok. V vseh pogledih, saj šport umira na obroke. Klubski izven prestolnice stežka sledi najnižjim evropskim standardom,
Danes reprezentance žanjejo sadove dela zadnjih 10 let. Kaj prinaša prihodnost, če denarja ne bo za morda enega ključnih generatorjev pre nekatere dejavnosti v državi, nihče ne upa niti pomisliti. Če lahko vzamem panogo rokomet, smo v primerjavi z drugimi reprezentancami daleč za njim. Verjamem, da bomo v prihodnosti naredili en korak naprej tudi v tem, da se še pogoji, ki so trenutni, še izboljšajo. In šport že dolgo ni le tisti, ki združuje. Pogosto nezdružljivo je tudi panoga, ki bi lahko razbremenila zdravstveni sistem. Če bi poskrbeli za šport otrok, mladih, srednje generacije, starejše generacije, da bi bila zdravstvena blagajna razbremenjena v znesku, ki bi verjetno absolutno nadoknadil tisti vloženi znesek v šport, pa še kaj bi morda ostalo. Ampak, ko dobimo te rezultate, ko smo jih dobili, ko smo jih videli, je bil seveda odgovor ponovno takšen, ja, veš, to ni enostavno narediti. Le rezultati so iz leta v leto boljši, slovenski športniki pa sinonim za uspešnost. Dominacija v svetu kolesarstva s Tadejem Pogačarjem in Primožem Rogličem je nekaj, kar Sloveniji zavida cel svet. V športnem plezanju je Janja Garnbret največja v zgodovini športa. Luka Dončić je eden največjih košarkarskih zvezdnikov na svetu. Anže Kopitar je od junija 2016 kapetan kultnih Los Angeles Kings v hokejski ligi NHL. V Sloveniji imamo res ogromno vrhunskih športic in športnikov in vsi so ali dominantni oziroma vrhunski v svojem športu in da si pa najboljši v Sloveniji, moraš pa praktično dominirati svoj šport, kar je res neverjetno. Morda je le čas, da športniki dobijo svoje ministrstvo, ki ga bodo vodili ljudje s posluhom za šport, ki bodo sledili rezultatom in znali ustrezno izkoristiti trenutke, ki ne bodo trajali večno. Ker jaz resno mislim, da je edina prava pot za to, da slovenski šport zadržimo na tem nivoju, ko je, da zadržimo to širino, da zadržimo to množičnost, ki jo imamo. Imamo pa jo seveda zaradi tudi vrhunskih rezultatov, da šport končno dobi seveda to svoje ministrstvo. Ne neko megalomansko ministrstvo s 100 zaposlenimi in tako naprej, ampak z nekim konkretnim proračunom, z ekipo ljudi, ki se na šport spoznajo, ga imajo radi, ga razumejo in so seveda, rekel, športno pripravljeni na tem ministrstvu tudi delati. Reševati dolgoročne težave, s katerimi se športniki srečujejo v Sloveniji, pa se denimo v Srbiji ne. Ker se pogovarjamo z državnim vrhom, ko imamo prilike, ko imamo sprejeme in tako zmeri, poudarjam recimo, kako eni Srbiji je to zelo urejeno. Vsak športnik je doseže kolajno za Srbijo, ga čaka penzija po 45. letu. Razlog, zakaj so to naredili, je pa bil glih ta, da je dosti teh vrhunskih športnikov po karieri se ni znašlo in takrat je vrh odločil, da oni bojo za svoje športnike, ki so toliko dali državi, da bojo za njih poskrbeli. Recimo tu vidim eno zelo, zelo dobro priložnost, da se približamo temu. Kaj bi bil uspeh? Sledenje minimalnim potrebam športnikov? Vrhunski rezultat je vse prej kot garancija za izboljšanje pogojev. Se je v tem smislu za vas kaj po olimpijskih igrah spremenilo? Ste dobili morda novega opremljevalca? Ja, ker bi vsaj bilo tako, tega bi si želela. Da bi nekdo sam mene kontaktiral in mi ponudil neko tako pomoč, to se ni zgodilo, vse je bilo, kar sem mogla jaz sama narediti. Še zdaj se dogovarjam z nekaterimi stvarmi, najbolj se želim tega opremljevalca, da bom res imela vse zagotovljen, še več, kot sem imela zdaj. Športniki so Slovenijo vselej postavljali v ospredje, so največji ambasadori naše države. Zagotovo rekordi so zanimivi in sem tudi jaz vesel, da imam kakšen rekord zraven svojega imena napisan, ampak ja, to, da razveseljujem navijače, sploh Slovence s temi dosežki, mi zelo veliko pomenja. Ker naenkrat si mogoče bolj pod drobnogledom, res so otroci, ki se zgledujejo po tebi, zato ni vseeno, kaj delaš. Z tega viduka smo lahko ponosni, ne glede na to, za kjer šport gre. Važno je, da se otroci vključujejo v šport in da uživajo v njem. Ponos, navdih in zgled. Bo izžeto slovenskega športa še lahko ponos nas vseh? Bodo na tak način vrhunski rezultati sploh še dosegljivi?